Ja. Dober večer. Urška me je spravila v jok. Jaz bi mogel tlele pogledati, več ni pusto. Ni več konjaka. Ja, dober večer vsem skupaj. Življenje me je naučilo, da veliko trenutkov skušam začenjati s hvaležnostjo, zaradi tega, ker je to najpomembnejši pripomoček, ki vsaj mene ohranja v zavedanju o tem, kar bova tudi danes zelo veliko govorila. In ena zelo velika hvaležnost danes gre vam tukaj, ker noben predavatelj ne bi mogel biti predavatelj brez poslušalcev. Tako da sva vam res zelo hvaležna, da ste zdržali tisti, ki ste že cel dan, ker vem, da je pač naporno. Upam, da ste dobili veliko rešitev za pozitivno življenje že do zdaj. Tistim, ki ste pa prišli, pa sem tudi hvaležna za to, oziroma sva hvaležna, ker je vzunaj lep sončen dan. Upam, da je še, ker zadnjič sem to na enem predavanju rekla, pa je vzunaj dež padel. Druga hvaležnost seveda gre puncam z pozitivne psihologije, Blanki, Urši in Nasti. Tudi mi dva organizirava dogodke in vem, koliko enega truda, koliko enih premaganih strahov, koliko enega dogovarjanja, koliko ene pozitivne misli je treba za takole velik dogodek, kot je maraton pozitivne psihologije. In verjamem, da ste mogli tudi veliko misli, kdo pa tam sedel cel dan, recimo, premagati za to, da danes mi stojimo tukaj. A ste jim že zaploskali? In jaz si želim, da to nadaljujete in da nas bo čim več takih, ko bomo to nadaljevali in zdržali tudi tiste pritiske od okolice, ki reče, nič se ne da. In ena zelo pomembna hvaležnost, omenjeno je že bilo, da imava 4 otroke, danes so tukaj v dvorani. In jaz sem jim zelo hvaležna, zato ker so najini spremljevalci že 27 let, tukaj je star najstarejši. In najini spremljevalci so tudi bili v tistih trenutkih, ko starši rečemo, saj otroci tega ne vejo. Ampak mi dva eno stvar veva, otroci mogoče res ne vejo, zelo močno pa čutijo, kaj se starši dogaja. In sem hvaležna, da danes lahko odprto pred njimi stojim tukaj na odru in govorim tudi o sebi in o najinem odnosu. In še ena hvaležnost, se ne bom končala, drugače jaz bi to lahko do ponoči, tako. Ampak še ena hvaležnost gre še eni osebi tukaj v dvorani in to je moja sestra. Brez nje bi jaz težko, pa mislim, da oba dva, ker je ona in njen mož sta bila v tistih trenutkih, ki je nama spodneslo tla vedno na voljo, da sva se lahko naslonila na njiju. Toliko za začetek. Zdaj ti konjaka nisi dobil, tako da ti dovolim, da jih pozdraviš. Jaz razmišljam, tle na tem odru je eno tako fino pravilo, koliko sem jaz opazoval namreč. Eden je zmeraj glavni, drugega pa ubogajo. Jaz sem mislil, kaj če bi jaz danes za spremembo bil. A lahko to me ugasneš s tem? Ne morem. Pol bo to težko. Ne morem. Tega daljinca pa še niso izumali. Ja, govorila bova o ljubezni, ki je seveda ne moremo najti. O ljubezni, ki je ni, govorila bova o tem, da ljubezen ni zadeva tega, da imaš srečo, pa da najdeš pravega partnerja, pravo partnerko, da najdeš sorodno dušo in tako naprej. Te sreče ne poznava. Poznava pa, bom rekel, dobro upanje za situacije, ki se nam seveda vsem več ali manj zgodijo. In to je, da lahko z zavedanjem uravnavamo naša vedenja. In danes bi vam v bistvu rada dala en tak mali zemljevid zavedanja za vsakdanje življenje, ki vam lahko pomaga
da boste situacije, ko nas v odnosih vrže iz stika, ko nas pripelje v neke situacije, ki so lahko tudi težke, našli neke oporne točke za to, da boste krenili v smer zbliževanja, v smer povezanosti. Kar vemo danes je, mene to tako zelo veseli, ta nevroznanost, ki nam, bom rekel, tako lepo služi, mene je odrešila vseh tistih romantičnih, meni ta romantika nekako ni šla, ampak zdaj, kar rečejo, ljubezen je pravzaprav nekaj, kar je povezano z našo urojeno potrebo po tem, da smo navezani na druge osebe, da smo navezani na bližnje, da smo v stiku, to pa nekako lažje prebavim. Ker je znanstveno dokazano. To mi nekako mi to bolj leži. Tako da jaz se tega veselim in lažje govorim v tej smeri. Tako da ja, pejmo. Ja. To je najina slika trenutna najinega življenja. 4 otroci, sin 27, hči 25, še ena hči, oziroma hči 25, še ena hči 22 in en sin 20. To je zelo naporno si zapamtiti. Kar probajte imeti 4 otroke ali pa več. Pa še letnice v rojstne dneve. Okay. Na tej sliki jaz lahko rečem, da če govorim samo o najinem partnerskem odnosu, se počutim varno, se počutim povezano. To ne pomeni, da se ne kregava, tako da naj jo ne tako gledati, kakor da se ne kregava. Ker se je treba skregati, to pomeni, da smo živi, da imamo svoje mnenje. Ampak nekaj, kar je zame pomembno, je vedno vem, da bova rešila. In vedno vem, da se bova pogovorila na način, da bova skušala drug drugega slišati in razumeti. In enako mislim, da predvsem z zgledom učiva tudi najine otroke in enako se počutim ali pa počutva povezana z njimi. To pomeni, da pride tudi do težkih trenutkov, ampak da vedno pač pride tudi tisti trenutek, ko se usedemo in se pogledamo v oči in si vzamemo čas drug za drugega oziroma za zgodbo, ki jo nosimo. Zdaj, v tej situaciji, verjetno tudi vi živite zelo pisano življenje in v življenju imamo različne vloge. Jaz sem najprej žena Albertu. In potem sem mama mojim otrokom. In potem sva sodelavca, on je moj šef. On je moj direktor. Ja. In ko sva v službi, morava zelo dobro vedeti, da sva v službi. In ko sva doma, morava zelo dobro vedeti, da sva doma. In to ni toliko preprosto. To res ni preprosto. Tudi recimo en najin konjiček je, da rada nabirava gobe. Ne vem, lahko vam samo vržem eno tako vprašanje za vas. To je najina izkušnja. O čem se pogovarjava, ko greva po gobe? A se pogovarjava o službi? A se pogovarjava o otrocih? A se pogovarjava o nama? O gobah se pogovarjava, ko greva domov, ko rečeva, joj, jaz vidim, kako je bil pod unim grbom lep. Če so gobe. Ja. Če ne, pa ne. To je drugač zelo pomembno vprašanje, zato ker v partnerskem odnosu, ko pridejo otroci, in sploh, če smo še v službi skupaj, tisti, ki niso v službi skupaj, rečejo pa kaj bom jaz govoril doma v službi, pa jih vse obremenjeval. In pol cela družina pojma nima, kaj je pač se je 8 ur dogajalo z ono osebo. In partnerski odnos je pomemben in ja, fantje, treba se je pogovarjati, ne samo o gobah. Toliko o teh vlogah. Zdaj, midva sva seveda profesionalno, sva tudi psihoterapevtski par, vodiva delavnice, predavava takole, sva tudi avtorja knjige, to so seveda svoje zgodbe, kako sva vse to speljala. Danes bova v bistvu najino zgodbo postavila kot nek okvir,
tega, kar bi rada vam povedala kot podlago za razumevanje naših medsebojnih odnosov. Popraviti moraš mikrofon. A više ali niže? A je boljše? Bliže. Aha, a je boljše. Skratka, nekaj, kar se bo ves čas spletlo pod najino zgodbo, bo to, kar se izobražuje zadnja leta, in to je emotionally focused therapy, oziroma prevajamo v čustva usmerjena terapija. Jaz sem navdušen, da živim v tem času, ko se znanstvena spoznanja tako, bom rekel, učinkovito stekajo v neke praktične veščine, v neka znanja, ki jih lahko praktično uporabljamo. In midva ne bova dost sicer govorila o teoriji ali pa se bova izogibala tega, ampak kar bova govorila, je utemeljeno na zelo veliko nekih eksperimentih, na zelo veliko neke znanosti, ki je lahko seveda tudi zelo komplicirana. Ampak jaz sem vesel, da nam neke stvari, ki so leta nazaj, par let nazaj, mogoče še veljala kot nek lali ali pa nekaj zelo v zraku, imamo danes to zelo jasno znanstveno utemeljeno. Tako da ja, tukaj smo, začeli smo pa tukaj. Glejte, koliko sva bila luštna. Mene pogledajte, kako ga gledam. Zavedno. In jaz, tako vam bom povedala, poznala sva se 10 mesecev, ko sva se poročila, in moja odločitev je bila takrat trdna, čvrsta, tako kot je danes. Ne bom rekla, da se vmes ni zamajala, ampak mogoče bi se zamajala veliko bolj, če takrat moja odločitev ne bi bila resna. In na nek način je seveda to dober, na drug način pa, ker so tam rekli o dobrem in slabem, jaz pojma nisem imela, kaj to mislim. To nam noben ne pove. Ne? In jaz sem si mislila, si s čajem bom pa že skuhala, ko imel angino. A veste, to pa res ni problem. No, pol pa ni bila samo angina, ne? Ni bila samo angina in bova vas peljala skozi zgodbo najinih angin. Ja, ampak recimo, kar zdaj tudi vemo, ta zaljubljenost, ta občutek zaljubljenosti, ko nas prevzame, ko ne moreš misliti, ko ne moreš spati, zdaj nam pojasnijo to, da imamo zrcalne nevrone, ki v tej osebi takoj prečekirajo, aha, to je ta, ona je oseba, ki bo izpolnila vse moje neizpolnjene želje, ona bo uresničila moje, vse moje potrebe. Ampak zakaj si to pozabil? Čakaj, da povem. In mi smo prevzeti od tega, to je zdaj moja sorodna duša, isto mislila, midva sva se isto oblačila. Še danes sva imela ta vzgib, da bi bila isto oblečena. Res. Imela sva idejo, da ima Leja majico, ko bo pisal za presledek vedno, jaz pa isto majico, ko bo pisal za vedno, ampak ja, ni se izšlo. V glavnem, a veste, ta simbioza, ista sva, to vse isto. In to je res, to nas res zelo prevzame. Zdaj, če bi v hormone lahko pogledala, tam je totalna veselica. Ta hormon ljubezni, oksitocin, dopamin, mislim, to je žurka v možganih na fertik. In seveda smo prevzeti od tega, da kako super, ko sem našel to osebo, midva sva bila tako prevzeta, da nisva zdržala 10 mesecev, sva rekla, poročiti, gotovo greva. In seveda, zgodba je verjetno trajala, jaz ne vem koliko časa, ta romantična, ne prav dolga, ja, sam midva sva imela veliko zaloge, veste, tako da sva bila dobro opremljena, zelo veliko sva bila, bom rekel, v dobri kondiciji, ko so se zgodile tiste prve stvari, da se nekje nisva strinjala. In recimo, Zdaj ne vem, kaj vidite tole, pa zelo slaba fotografira je, ampak na tej
zdaj bom zelo perverzno rekla, na tej sliki je puter. Ne? In ta puter se reže takole. To je prav. Mislim, prvič ni puter, ampak je maslo. Ne? In maslo se reže, mene so vzgajali tako. Ne? Ordnung, takole dol. Ne? Takole ga strgajo barbari. Ne? Mislim, tole poglejte, ne? No. No? Ja, Lejte, to je praktično. Tole je čisto, lejte, zjutraj pač spimo do zadnje sekunde, pol malo počepal, pa to v kopalnico, ne? To ženske pač delamo vse naenkrat. In v avto in v službo. In ne, nič ne pomaga, mi dva skupaj hodimo v službo in jaz ga čakam v avtu 15 minut, ker on filigransko stiska pasto. Zdaj, jaz bom to razumel kot sočutje, a ne z najno situacijo. Vidim, da vam te zgodbe niso tuje, tako da mislim, da imamo dobro skupno izhodišče, da se bomo razumeli. A ne? Ja, gledajte, to so bili začetni zapleti. A ne? Eden je bil navajen tako, pri enem doma je bilo tako, pri drugem je bilo tako drugače. In seveda ti zapleti, ki se jim zdaj smejeva, so bili tudi druge sorte. Ampak v glavnem zmeraj je bila ta situacija. A ne? Eden je videl na tak način, drug je videl na drugačen način. In kdo ima zdaj prav? Jaz. Jaz. Ne? Tukaj je ta vzgib. Zdaj, če so bile te stvari, bom rekel, manj pomembne, a ne, sva šla čez. Če so bile malo bolj pomembne, sva se šla, kdo ima prav. In poznate zgodbo. A ne? Tukaj se začne ples. Prvi ples, standardni ples. Ne? Kdo ima prav in seveda temperatura narašča in na neki točki eden odide, drugi pa za njim. Ne? Ja, daj počak, ne hoditi nikamor, daj se bova rešila. Kaj sem naredila? Daj, sam pust me primir, ker bolj boš težila, dalj časa me ne bo. Ja, poznate. Ne? A ne, rečemo zasledovalec in ne vem, kako bi mu rekel, umikajoči ubežnik, a ne. Zdaj zgleda, da se je tako tudi človeška vrsta razvila, a ne. Na partnerski skupini imava enega gospoda, ki je zasledovalca kliče preganjalec. In meni je tako všeč ta beseda, ker dejansko zgleda tako, da pač tisti, a ne. In velikrat se to drži ženska, ne, da so ženske preganjavke, moški pa tisti, ki se umikajo. Sam pazite, to ni pravilo. To ni pravilo. Lahko je kdorkoli preganjalec, je pač večkrat tako, ampak ni pravilo. Ampak to je tak vražji ples, a ne. Bolj sem se jaz umikal, ne. Jaz sem imel te variante, a veste, pohodniške. Ne. Jaz sem šel na pohod, a ne, da se bom skuliral, pa premislil, ne, a bom še z njo, a ne bom več z njo, pa ne, a sem se prav odločil, pa tako naprej. Ne, veliko sem imel za premisliti tega. Ne. No in pol, ne, Leja seveda ni zdržala, ne. Pol je hodila za mano in bolj je ona hodila za mano, bolj sem bil jaz motiviran še dalj hoditi. In bolj sem jaz hodil, bolj je bila ona v stiski, da me more ujeti. In to je lahko zelo, bom rekel, vražji ples. Zdaj, kakšna varianta je tudi recimo takale, ne. A veste, ti zasledovalci so neizmerno iznajdljivi. Ne? To te ne pusti. Ne pusti. Ne to je taka romantična, ni lejno. Ne? Pa še kratka, jaz sem zmer taka dolga pisma pisala, ki jih nikoli nisi prebral. Ampak, navadno je pol seveda navadno je, bom rekel, zasledovalec hitrejši od ubežnika in ga ujame. Ga stisne v kot.
in pa zdaj se pa pogovarjala. In pol je edino še, kar ti ostane, da ne govoriš. Ne? To je edino. In zdaj spet seveda obstajajo strategije, kako se s takimi primerjajo. Ne? Vidim, da vam je všeč. Lahko uporabite. Ne, jaz samo odsvetujem. Uporaba tega recepta je škodljiva. Samo to vam povem. To ni povezovalno. Res ne. Ne jih nagovarjati, prosim te. Pet greva na povezovalne teme. Okay. Glejte, tole, ta ples, ta način sva midva, mislim, da kar je 10 do 15 let pridno vežbala, pridno izvajala ob raznoraznih sporih, ob raznoraznih situacijah, ko nisva bila enotna. In zdaj mogoče samo toliko, da boste videli, kako sva zlezla ven iz tega. Zgodba ni tako zelo preprosta. Skratka, nekaj mogoče kar imamo kot neke globoke vzorce. Ta vedenja, da se umikamo, da zalezujemo, kako reagiramo, ko izgubljamo bližino, to so seveda naši zapisi, ki so povezani z našimi izkušnjami navezanosti. Poznamo varno navezanost, poznamo navezanost, ki je izogibajoča, zato ker nam je bilo mogoče v bližini prehudo in smo se mogli umakniti. Poznamo to tesnobno, zasledovalsko, zalezujočo navezanost, kjer je tisti, ki je bil naš bližnji, odhajal in smo ga mogli loviti. In so pol še seveda neke druge navezanosti, ki so bolj klinične. To ne bi se spuščalo v to, ampak s temi zgodbami se mi srečujemo. To so globoko zapisane izkušnje v naših možganih, v našem nezavednem in težko z nekimi, bom rekel, vedenskimi ali pa z nekimi temi razumskimi pristopi spremenimo ta vedenja. Ko sva midva bila v tem plesu... A to si hotel zdaj povedati, da ni dovolj, da razumemo? Ni dovolj, da razumemo. Hvala, ko prevajaš. Ja, to snemajo, zato bom tebi pokazala, kaj si rekel. Ja, jaz ne vem, kako je bila zgodba. Verjetno, mislim, da je bilo nekaj v zvezi s tem, kako otroci nimajo odnosa do znanosti ali nekaj To si ti razložil, da otroci nimajo odnosa do znanosti in si meni rekel, da to zato, ker imam jaz do znanosti toliko še lebajzerski odnos. Po meni so. In vem, da mi ti nisi ostala dolžna. Ja, rekla sem ti, da kje si bil, da bi bil doma, pa bi jih pač učil odnosa do znanosti. Ok. To je zdaj tista točka, ki sem jaz rekel, zdaj, če še en korak naredim, se bova stepla, ne bom, program Užaljeni medvedek in gremo. In gledajte, 10-15 let sem jaz v takih scenah, potem sem se seveda umaknil v svojo delovno pisarno in sem pridno študiral, pisal in tako naprej, ignoriral to stran. Ampak v resnici sem pa kaj? Mlel sem neke filme. Mlel sem filme, kako se bom ločil, kako sem mogel tako žensko se izbrati, kako sem se mogel tako zmotiti. In pa so bili filmi seveda naprej, kako se bomo, ne vem, kdo bo šel za iskom. Najprej so bili dramatični, pol so bili že malo melodramatični, ker sem razmišljal, kako bomo pa pol rojstne dneve, pa jaz bom tam, pa ja, pa so mi že solze tekle. No, tako nekako sem mlel, skratka, kaj je ona, koliko je ona grda in koliko sem jaz bogi. V tej situaciji sem pa mogoče prvič usmeril fokus nase in sem se vprašal, kaj se zdaj dogaja v meni, kaj se zdajle dogaja z mano. In to je bilo bliskovito. Bliskovito sem videl neko sceno mojih staršev v prepiru, mene, majhnega otroka, ki gleda ta prepir, ki je nemočen, ulile so se mi solze
v hipu sem videl tudi svoje vedenje otroka, jaz sem se umaknil v svojo sobo in sem fantaziral, kako bi bilo v eni drugi družini boljš, lepš. In v bistvu sem seštel, tako zelo hitro sem seštel, da pravzaprav Leja, ko jo jaz doživljam blizu tega, da se bo zgodil nek konflikt, samo pritisne na neko mojo točko, ki je pripravljena že odprej, ki je pripravljena kot neka bolečina, ki jo jaz se nisem zavedal. Jaz nisem imel stika s tem. Ampak ta bolečina se takrat prebudi in seveda v mojih možganih nažene paniko. In jaz odreagiram v sklopu tega, kar se dogaja v mojih možganih. Jaz takrat nisem več opravilno sposoben, racionalen in tako naprej, ampak reagiram zelo čustveno, premočno, recimo. Zdaj, to je bilo zanimivo, ko se je meni to, bom rekel, seštelo skupaj, jaz sem tekel k Leji, da ji bom to povedal. Zdaj, pri tebi se je pa odvijal drug film. Ja, to je mogoče zanimiva zgodba, zato ker tako vidimo ta v bistvu ples tega, kako smo vsi, kako sva oba v odnosu in imava vsak svoj delež. Zato, ker jaz se te zgodbe zelo dobro spomnim, zato, ker sem si takrat mislila, zdaj tle pač stojim na Galusovem odru in ne bom grdo govorila, ampak predstavljajte si, kaj sem si mislila. Kaj je šel in sem si mislila, danes pa ne bom šla za tabo. Ne bom te več prosila, dosti te imam. In sem šla v sobo in sem vzela knjigo in knjiga je imela še ene tok, jaz se zelo rada berem, in sem nekaj lihe 2 dni, on se uskoliruje in pa tole lepo v miru do konca prebrala. In kaj se je potem zgodilo? Albert je prišel čez pol ure in me je pogledal in je rekel, a greš z mano na sprehod, rad bi ti nekaj povedal. A veste, kaj je bil moj prvi vzgib? Ne moram drugače, mislim, ne da se lepš to pokazati. Prvi vzgib je bil, zdaj boš pa videl. Zdaj boš pa videl, kako je čakati ure in ure in ure. To se pravi, moj vzgib je bil, da ga zavrnem. Ampak eno stvar sem tisti trenutek vedela. Če bom to naredila, bom naredila zavedno. Zavedno. Zaradi tega, ker sem čutila, koliko je mogel zbrati poguma, da je prišel in je rekel, rad bi ti nekaj povedal. In sem pogoltnila tisti moj maščevalni knedelj in sem ga pogledala in sem rekla, a mi daš 10 minut. In čez 10 minut sva šla na sprehod in mi je povedal, kaj pač se mu je dogajalo. A veste, kaj je zanimivo, da po tem uvidu ali pa po tem stiku Leja ni več vpila. Predtem sem jo jaz zaznaval, da ona vpije. In je res zanimivo, kako te, a veste, rečemo jim neke korektivne izkušnje, ko se pomirimo, ko pomirimo neke te panične vzgibe v sebi, spremenijo našo percepcijo. In to je zanimivo tudi, recimo, ko smo mi v nekem stiku, ko smo povezani, takrat mi drugače zaznavamo kot takrat, kadar smo razburjeni. To so delali tudi eksperimente, je tako, ljudje bolečino zaznavajo tam, kjer je sicer ni, kadar niso v stiku, kadar so, bom rekel, blizu teh paničnih, limbičnih možganov. To znamo zdaj zelo pojasniti. Ampak mogoče en zemljevid, ena slika, ki se mi zdi tako za zapomniti si glede zavedanja. Ni eden kriv, ni eden grd, ali pa, ne vem, zločinec, drug je pa žrtev, pa bogi, pa tako naprej. A veste, v odnosu, v zapletu, zmeri ima eden svoj delež, drugi ima drug delež. In tukaj so seveda neki segmenti, kaj je moj prav, kaj je tvoj prav, kaj so moji vzgibi, kaj je moje mentalno dogajanje, kaj je tvoje mentalno dogajanje, kaj se
kaj so moje zgodbe, kaj so moji vzorci, moja prtljaga in tako naprej, tvoja prtljaga, tvoji vzorci, ampak od spodaj je moj smisel in je tvoj smisel. In jaz se spomnim, da midva sva nekako, bom rekel, ta model sva ga kar na začetku, brez da bi ga poznala, sva ga uporabljala. No, kar se tega tiče, sva imela veliko srečo, da sva zdaj za nazaj vidva, da sva uporabljala zelo veliko stvari, ki sva se jih potem, ko sva se začela šolati za partnerska terapeuta, naučila kot tehnike. In te stvari, recimo ena stvar je pogovor. In midva sva se res po vsakem konfliktu pogovarjala in skušala sva ga rešiti. In to je en del reševanja. Drugi del reševanja, ki gre še korak naprej in je nujen, je pa razumevanje drugega in empatija, tega pa nisva čist obvladala in tudi pač se nisva vedela, zakaj se gre, pa nisva imela pojma. In tako se je pri vsakem konfliktu ali pa pri nekaterih tistih bolj hujših, ki sva jih težje doživela, saj to lete nima veze, ali so to puščeni čevlji, ali je to gledanje televizije do jutra, to je odvisno pač kako kakšen par to doživlja. Ampak vem, da pač so ostajale kakšne stvari kot ene zamere male ali pa bolečine in te stvari so bile pač nekje v srcu in duši in vsakič, ko se je nekaj novega zgodil, se je tam pripela ena nova količina te bolečine in to je raslo. Ja, zdaj, življenje nekako takole teče. Te drobne zaplete sva tako reševala, kot sva jih. Stresi seveda prihajajo nenapovedani in življenje začne ubirati neko svojo rutinsko pot. Da ne boste napačno razumela, imela sva se tudi dobro, ampak danes sva izbrala tiste trenutke, kjer sva se zapletala. Brez, bom rekel, tega ravnotežja, da sva se imela dobro, ne bi bila tle. Ne bi bila tukaj. In tudi pač danes sva tukaj zato, ker vam res želiva pokazati, da ima smisel delati na odnosu, da se da in da je to fajn. Da je to fajn, da ni fajn biti sam, da je fajn, da se pač nekaj dogaja takole, da si kdaj tudi stopimo na nogo. Ja, Susan Johnson, ki je nekako naša učiteljica v čustveno usmerjeni terapiji, ona uporablja to prispodobo plesa kot odnosa, kot partnerskega odnosa. Meni je všeč zato, ker, veste, pri plesu je res, spodaj je neka glasba. Mi se moramo s to glasbo, ali pa ta glasba navadno narekuje nek ritem. In potem imate bolj in manj spretne plesalce. In imate razne kombinacije. Tisti, ki plešete, veste, da lahko tudi s štorastim soplesalcem kar dobro plešete. Imate pa lahko tudi dva, vrhunsko trenirana plesalca, ki se zapletata in ki nikakor ne moreta se uglasiti. In ta metafora plesa je v bistvu to, da jaz z mojim korakom seveda vplivam na tvoj korak, na to, kako boš ti doživela, in potem se ti odzoveš. In jaz to tvoj odziv seveda sprejmem vse tako, kot si ti mojega sprejela in jaz se odzivam. In to je nenehno, bom rekel, usklajevanje, nenehno prepletanje, ta krožna soodvisnost tega, da midva skupaj ustvarjava nekaj, kar doživljava pač kot to, uživava v plesu ali se pa zatikava. No in tisti prvi ples je bil recimo tak osnovna mala šola partnerskega plesa, zdaj pa gremo malo naprej. Gremo na naslednje plese. Recimo prvi tak bolj vražji ples je ta zelo priljubljena uporaba ti. Ja. Ti si vedno zmeri tok šlampast, kadar kuhaš. Daj, pospravi za sabo. Mislim, ti boš meni zdaj govorila.
Lej, sebe poglej. Ti si meni rekel, a ne moreš, ko olje zliješ na solato, ga postaviti nazaj v omaro. Ja, seveda lahko, a ti to narediš? Mislim, Ti tega nikoli ne narediš. Sploh ne vidiš, mislim, kaj češ reči? Kaj češ reči taki, gled? Mislim, gled, daj se ti sam spomnim, ne? Ti se spomnim, pa ne bi zdaj v tvoji družini, pa ne, kako? Ne bom. Ne? Res raj ne, ker bom jaz spal v tvoji. Bomo videli. V redu. Ja. V redu. Poznate ta ples, ne? Kdo je kriv, kdo je bad guy, ti si, a ne, ko zmanjka municije tukaj noter, je še od zadnji družina. Ne? Tisti definitivno zažge. Ne? Taksik, a ne? Če dobiš taksi, kot tvoj oče, ali pa taka si, kot tvoja mama, ne? To je, ne, bom rekel, eksplozija je zagotovljena. Ok, ta ples je zelo ubijalski. Ta ples poteka, zdaj eni se ga zavedajo in znajo mogoče uporabiti, znajo videti, da jih je napadel nek virus, ki je popolnoma destruktiven. In recimo midva sva našla nek način, da sva rekla, aha, zdaj sva v tem plesu, ti rečeš recimo... A bi se ti rad kregal? Ne, in pol moram jaz se odločiti, a bi se, a se ne bi, ne. Ne, tako to je en način, ki recimo gre lahko ven iz tega. Drugo je, da uporablja enostavno stop, da rečeva, glej, zdajle na je napadel sva padla v ta ples, dajva ustaviti. Daj, čez 10 minut bova probala na novo, dajva se pohladiti. Zdaj, a veste, pri kakšnih situacijah je to možno, kdaj pa ni mogoče. Jaz poznam pare, ki so bili v tem plesu leta. In ta ples vodi v zelo močna, tudi agresivna čustva, tudi nasilje je lahko posledica tega plesa, če ga nenehno vzdržujemo. Zato, ker tukaj, bom rekel, smo skozi v tej stopni vzdraženosti, kjer se moramo braniti. In v tem to preklaplja nek drug del naših možganov, kjer smo mi tudi lahko napadalni. Ok, naslednji ples. Veš kaj, pač kosilo je itak mrzlo, spet si zamudil, pač zihar bil spet pri mami, lej, ne. Vsaj enkrat bi lahko točno prišel domov. Enkrat. Da bi videl, koliko te težko čakam. A mene enkrat lahko pričakal nek prijazen obraz doma. Prid, točno pa bo prijazen obraz. Mrzla, južna, otroci so tamle vsi, ne vem, ne bom sploh grdo govorila in spet si bil pri mami, spet. In ona ti je, ok, dale si se 2 ure z njo pogovarjal. Zdaj se boš pa še 2 ure z mano pogovarjal. Da bova enake. Najprej si se z njo, zdaj se boš pa se še z mano. Kar prid sem. Ne poslušam, kaj je že nehala. No, zdaj se boš z mano še 2 ure pogovarjal. Tist, ki se je opredelil tukaj v dvorani, ni okej. Vsak ima svoj delež. Ok, to je bila prva varianta. Temu plesu rečeva protestna polka. Nekdo protestira, drug se navadno pol seveda brani, dokler se lahko pol pa umik. Varianta druga protestne polke. Tebe nikoli ni. Nikoli te ni. Ja, kako me ni? A sem zdaj tle, kaj? Lej, to ni dosti, da si tle, fizično. Pač, jaz bi rada, da si prisoten. Ja, pa sem, kaj? Da pač se pogovarjaš, da gledaš v oči, da sodeluješ v načrtovanju, da kaj z mano skupaj počneš. Mislim.
Nikoli pač nič z mano skupina počneš. Kaj ne dela? Mislim, glej, včeraj sva bila cel popoldan, sem te vozil po štacunah, mislim pa tam sem te čakal, pa mislim, nikoli, 3 ure. To ni nič. 3 ure sem vrgel cajt. Jaz bi rada, da si ti prisoten, a razumeš? To pač po štacunah voziti, a si bil z mano. Pač tam Varianta 3. Kava. A si mi jo naročil? Ja, nisem. Kako mi nisi naročil kave? Ja, kako naj, mislim, pač prišel je, vprašal je, a boste Nescafe, a boste kapučino, kako je svema, a boš Nescafe, a boš kapučino? Kako po 31 letih ne veš, kjer kafe pijem? Kako? Lej, točno veš, da ko greva na Hrvaško, pijem Nescafe, ker tam strežejo Nescafe. V Sloveniji pijem kapučino, ker pač ne strežejo Nescafe. Ja, ampak zadnjič je prinesel, je rekel, da ima vaniljo, si je rekla, da ne boš. S kero zbil to na kavi? S kero? Kera je hotela vaniljo? Mislim, naročim ni v redu, ne naročim ni v redu, mislim, karkoli naredim je brez veze, no, mislim, res, ustrelim se, ne moč, kako češ tako, ne. Ok, konec. Poznate, predpostavljam, po odzivih, skratka, različni načini protestiranja, različni načini obrambe, umikanja, ampak to gre kot pokvarjena plošča lahko na vse možne teme. Zdaj, ta dva plesa navadno pol prerasteta tudi v naslednjo stopnjo, da se nekdo iz odnosa izklopi, da se začnemo ignorirati, da začnemo zavračati, da se distanciramo čist. Da se ohladimo. To je še nek ples, ki je zelo mučen seveda. In to, v bistvu vse te plese sva midva nekako dala tudi v najinem odnosu skozi. A zdaj jih ne dajeva več? Jih še zmeri dajeva, ampak mislim, da zdaj nekako prej uspeva priti ven, kadar padeva v ta bojni zastavek. Ja, zdaj seveda, tukaj, ko smo mi v teh plesih, ko se bojujemo, takrat uporabljamo neka vedenja, ki so za partnerski odnos zelo uničujoča. To, da nisem prisoten, recimo to je bila neka moja zgodba, se prav spomnim. Jaz sem bil sicer, sem sedel v kuhinji za mizo. Družina je bila za mizo, Leja je pogovarjala se, kaj bomo delali popoldan. Ali pa kaj smo delali dopoldan. Ali pa kaj smo delali prej, Jaz sem pa listal po unih revijah, te reklame so hodile, jaz sem nakupoval strojčke v Bauhausu in tako naprej. Spomnim se tega občutka, da sem fizično seveda bil, ampak čustveno nikakor nisem bil v tem odnosu. Spomnim se tudi, recimo, smo se peljali nekam, ki bi nam ne bilo lepo. Jaz sem seveda razmišljal neke svoje stvari. To so boleči občutki. Spomnim se zadnjič, recimo sva opazovala en par, prišla sta na zajtrk, vsak s svojim aparatom, mobilnim, in vsak po svojem mobitelu. Tudi besede nista spregovorila. Recimo te tehnološki pripomočki, ki jih imamo, elektronski, mislim, da predvsej pripomorejo k temu, da nismo prisotni, da nas zvleče na Facebook in pol sploh pozabimo, koliko časa smo že gor. Ja. Ja, in enako je neodzivnost ali pa na drugi strani zavrnitev. Jaz pač nekaj govorim in recimo točno vem, un odziv, kakor sam tok, da bo vedela, da pač nisem umrl. Nja.
Ja, ne. Ali pa recimo čutim neko praznino, ne vem, cele dneve so v službi in si tako rečem, joj, toliko nama manjka enega življenja in tako, in pridem in rečem, a greva zvečer ven na pijačo. Nimam časa. Se mi ne da. Sem utrujen. Ti bi sam okoli hodila. Ne? To so stavki, ki so pri nekaterih ljudeh, ki to težko naredijo, lahko tudi dokončni stavki. A ne? Recimo zavrnitev, ki moške zelo, meni se ni zgodila, to moram reči. Ampak, to moram pa zdaj slišati. Moški so zelo prizadeti, zelo velikrat to predstavijo kot največjo tegobo, ki se jim je zgodila v življenju. Sem rekel, če bova imela seks in si me zavrnila. Tako da, ja. Jaz ne razumem, a veste kaj, zakaj bi zavrnil nekaj, kar je lušten, pa v svojo skledo pluval. Ja, zdaj teh vedenj je seveda zelo veliko, midva jim rečeva tudi nepovezovalna vedenja, to, da ne slišimo, to, da ne dovoljujemo teh različnosti, mogoče nekaj o izhodih na hitro. A veste, izhod iz odnosa je nekaj, kadar je meni bolj luštno nekje drugje, kot pa, da bi bil v odnosu s partnerjem. To zdaj lahko so zelo plemenite stvari. Jaz lahko ostajam v službi, delam, sem, ne vem, družbeno aktiven človek in mi spomenike postavljajo. Ampak, če je to, kar počnem, lahko je to tudi seveda ukvarjanje z otroki, čiščenje hiše, lahko je gledanje televizije, pol so seveda bolj taki, da se imam z neko drugo osebo lepše. Zdaj je zelo priljubljeno tudi to, da delam na sebi. Tako. Ampak pazite, to nič ni narobe s tem, da ne boste narobe razumeli, ampak če je to v funkciji, da takrat, da grem jaz raje v fitness, ker tam se imam z mojim osebnim trenerjem malo boljš kot pa svojim možem, in da komaj čakam, da bom šla tja, to je pol izhod. Tako da, ko smo mi v tem, bom rekel, odtujenem stanju, ko nismo v bližini, ta vedenja tako kar nekako spontano seveda pridejo zraven in to so ta uničujoča vedenja. Ne bova, morava malo pohiteti. Ja. Tako da jaz bi v bistvu šla kar naprej, zaradi tega, ker o tem bova še zelo veliko povedala v nadaljevanju, v konkretnih zgodbah. In da nisem zavezan v odnosu in to, da nisem lojalen do partnerja in da imamo skrivnosti, ki so uničevalec vsakega povezanega odnosa. Tle govorimo o skrivnostih, jaz bi pa vseeno tukaj malo več povedala. Skrivnost v odnosu je tisto, kar počnemo in vemo, da ni dobro za odnos in ne želimo deliti s partnerjem, zato ker vemo, da bi to izgubili. Skratka, to so lahko odnosi s tretjo osebo, to je lahko pornografija in hkrati so to tudi seveda izhodi. Izhodi, ki postanejo skrivnost. In to je v bistvu zelo nevarno. Mogoče tako, za vprašanje, če bi to lahko delil z mojim partnerjem, a bi to načelo najin občutek intimnosti ali ne. Ali z nekom drugim delim več intimnosti, kot pa z mojim partnerjem. Naj vam bo to merilo. Ker zdaj, če imam jaz skrivnost, da sem Leji kupil nekaj za obletnico poroke, pa da je to pač ne povem. A si mi pozabil dati to? Ja. Ker sva jo imela v sredo namreč. Ja, vsa ta vedenja seveda uničevalno vplivajo na odnos. In marsikaj se dogaja tukaj. Navadno ljudje tega niti ne opazimo, navadno se to dogaja tako, da počas smo vse bolj tujci, se ne pogovarjamo, ne čutimo bližine, umikamo se
ne delimo več To je tisto, kar rečemo, sploh še kaj čutim, nič ne čutim. Tudi tisto, ne čutim niti želje, da bi bila z njim, recimo, da bi kavo z njim spila. Ne? Ta občutek odtujenosti, ki sploh ne vemo več, kaj bi počeli s partnerjem. Ne? In ko smo skupaj, je tista napeta tišina, ne vem, kdo od vas to pozna ali ne, ampak to je nekaj, kar je v bistvu res strašno in zraven je v bistvu nastaja to gromozansko pomanjkanje bližine, ni nobenega telesnega stika, niti čustvene bližine. In to pri človeku, to je mogoče zelo pomembno, da veste, čustvena bližina in tudi telesni stik sta dve stvari, ki jih človek rabi tako kot kisik. To je nekaj, kar rabimo. In ko tega ne dobimo, postanemo agresivni. In je v odnosu, v intimnem, v partnerskem odnosu to izgleda tako kot eno dvojno sporočilo. Na nek način nočem imeti s tabo nič, na drug način ti pa očitam to, da s tabo nimam nič. Kar naprej, a ne? Skozi govorim, ni te, sploh me nikoli ne objameš. In pol pride, da me bo objel 5 stran. Ne? O tem govoriva. Ja, zdaj mogoče tale slika govori o tem, kaj se nam dogaja v možganih. To, kar je Lea govorila, ko mi nimamo stika z bližnjo osebo, ko nismo v tej povezanosti, tudi v sebi nimamo te notranje integracije. In nam se takrat sproži, tako kot se dojenčko sproži, ko ga mama zapusti in ne ve, a bo prišla nazaj ali ne, neka primarna panika. Ta primarna panika seveda vklopi nek del možganov, kjer imamo mi samo te preživetvene funkcije zapisane, boj, beg, zamrznitev. In tukaj seveda se dogaja vse zelo impulzivno, vse je zelo na hard, vse se zelo hitro dogaja in potem ali kaotično reagiramo ali pa zelo togo reagiramo. To zdaj vemo, bom rekel, to poznamo, kako naši možgani delujejo. Ampak, da ne bi zdaj s tem, dajva preklopiti v bistvu na eno zgodbo. Govorila sva prej o skrivnostih, odtujenosti, izhodih, skratka, to ni maslo in zobna pasta. To so veliko hujše stvari, to je totalen občutek praznine, totalen občutek osamljenosti, ko imaš partnerski odnos, ampak ga ni, nikjer ga ni. In to je tudi najina izkušnja, o kateri bi želela danes govoriti, je v bistvu najina zelo težka izkušnja, tako da moram povedati, da ko sva se pripravljala na to predavanje, sva se veliko ur o tem pogovarjala, a sva že pripravljena to sploh s kom deliti ali ne. In sva pač se odločila, da je danes pač čas in da je ta trenutek. In skratka, v tej zgodbi odtujenosti in praznine in a veste, tistega rutinskega vsakdana, ko včasih sploh niti konflikta ni več, ali pa je dovolj, da se sam kole obrnete, pa je vse narobe. V taki situaciji sva bila in sva stala na točki, ko sva v bistvu vsak za sebe zelo močno in resno razmišljala, če ima še smisel biti skupaj. In potem se je nekaj zgodilo, nekaj zelo pomembnega se je zgodilo. Jaz sem zato Albertu neskončno hvaležna, ker je on naredil odločilni korak in zelo pogumen korak za to, da so se stvari začele odvijati v drugo smer. In mogoče bi kar ti povedal. Ja, jaz sem živel v nekem takem, bom rekel, delno prisoten, delno odsoten v nekem svojem svetu. In vem, da sem si tako rekel, to ni to. In ja, razmišljal sem tako kot mnogi, ki se znajdejo na tem terenu, ločitev je edina rešitev. Ampak
tako zraven sem imel pa to, imel sem polno nekih skrivnosti, polno nekih svojih, bom rekel, zgodb, za kateri sem mislil, da če tole ji povem, jo bo itak tega ona ne bo prenesla, to ona ne bo slišala, to je brez veze, da se z njo, to ona ni tista, skratka, veliko teh konstrukcij o njej, kako ona pač ni tista oseba, ki bi jaz z njo to delil. In čutil sem to uničujočo moč vseh teh skrivnosti in vsega tega nepovezovalnega vedenja. In na eni točki sem se odločil, sem rekel, postavim pač to, da jaz želim biti s tabo na prvo mesto. In mi je pač, bom tvegal. Tvegal bom tudi to, da rečeš, ne bom več s tabo, ampak jaz tako več ne morem živeti. In sem se odločil za iskrenost, odločil sem se za to. Jaz mislim, da sem mogoče takrat prvič zares zavestno se odločil za ta odnos. Tako zavestno sem čutil, jaz si želim biti v tem odnosu. In zdaj imel sem srečo, da je Leja to nekako sprejela, slišala. Jaz sem rekla 21. septembra 1985. Da. Glejte, veliko parov pride k nama, kjer ni čist jasno, a sta oba, bom rekel, zavezana odnosu. A je obema do tega, da sta v tem odnosu. Tam je težko delati. Tam, bom rekel, to je, tega v bistvu ljudem ne moramo nekako ne prisiliti, ne jih, to je tista neka temeljna motivacija za to, da potem seveda smo se pripravljeni tudi potruditi za neke spremembe. Jasno, da sva ugotovila, da v najinem odnosu imava vsak svoj delež, da sva pripeljala do tega in da bo treba spremeniti. In začela sva se učiti raznih tehnik in dala sva v zavedanje veliko nekih novih stvari. Zdaj o tehnikah danes ne bova toliko, te tehnike v bistvu učiva na najinih treningih. Če koga zanima, lahko tam na najini stojnici vzamete, je en letakec v modrem ključu in cel program je na spletni strani napisan. Ampak zdaj v bistvu se meni zdi bolj pomembno, da nekako poveva, kaj nama je pomagalo, da sva prišla ven iz, kako se to lepo reče, iz te stiske. Zdaj, če rečem, da sva bila tukaj čist na dnu, naju je seveda nekaj spet peljalo nazaj gor. In mogoče en tak izum, ki je Lejin izum, je mezinček, mu mi dva rečeva. To je drugače zelo taka otroška varianta vzpostavljanja bližine, ampak verjetno veste, da takrat, ko smo mi v konfliktu ali pa ko smo v boju ali pa ko smo v obrambi, se ne obnašamo kot odrasle osebe. Takrat uporabljamo neka otroška vedenja, preživetvena, ki smo se jih pač naučili, ko smo bili majhni. Sam, ko smo odrasli, jih še malo začinimo s kakšnimi bolj takimi vedenji neprimernimi. In ta je taka otroška, ki se tako nese zaradi tega, ker ne sili toliko v to, da moraš zdaj biti odrasel pa se nekako preklopiti. In jaz običajno, kadar čutim, da ne plešava tistega plesa lepega, usklajenega, dam takole mezinček in čakam. Zdaj, to se, a veste, zgodba prej recimo je taka, da smo v avtu, saj bom. To ne smeš dolgo čakati. Ampak smo v avtu, se peljeva iz Kamnika v Maribor in po 10 minutah in pol seveda do Celja tišina. In pol mezinček. Lejte, ta mezinček ne pomeni, da je zgodba rešena.
ta mezinček pomeni, zgodbo bova rešila. Skratka, ni konc sveta. In to zelo pomaga, sploh, če se pelava kam predavati, recimo. A ne? Ta teden sva hodila kar po jajcih, da ne bi se kaj takole pred predavanjem. Ja, v glavnem, a veste, to je nekaj fizičnega, fizična obljuba prišlo bo do stika. In to zelo pomirja te eskalirane. Paniko pomirja. Vso to paniko in vse to. To je recimo en tak zelo, bom rekel, hitri trik, recimo. Zdaj, pri tistih drugih plesih, ki sva jih omenjala, jaz sem povedal mojo zgodbo, priti v stik z nekim spodnjim nadstropjem svojega čustvenega doživljanja. To velikrat, recimo pri teh vzorcih, ki jih imamo, sploh iz primarne družine, ali pa če imamo recimo kakšne travmatične zapise, kakšne težje zgodbe, to težko zmoremo sami. Takrat je bolj, bom rekel, koristno, bolj ekonomično, da si najdemo pomoč, da pridemo v stik z temi zgodbami. Namreč tle je čisto tako pravilo, ko poimenujem, obvladujem. Zdaj, tisti zapleti, ko so recimo ta protestna polka, ta je taka zanimiva. A veste, zmeraj se gibljamo v bistvu po neki površini. Zmeraj skozi se ponavlja eno in isto. Jezni smo, očitamo, obtožujemo, to je pač na vrhu vsakega konflikta. V bistvu sam ta muska. In dokler ustrajamo, dokler smo na tej površini, do takrat v bistvu ni rešitve za ta zaplet. Rešitev za ta zaplet je, da prestopimo neko črto, da prestopimo iz čustev, ki so na površini, v čustva, ki so pod površino. Kaj je pravzaprav pod tem pritoževanjem? Kaj je pod tem nikoli, zmeraj, ne. Nikoli te ni. Kaj Vedno spodaj? zamujaš. Pri meni je spodaj, pogrešam te. Jaz tega ne slišim. Jaz na površini slišim, spet me kritizira. Pa to mi ne bo delala. Jaz bom zaščitil to. To ne morem jaz držati. In jaz nazaj zjezo. Ali pa recimo, jaz se te toliko veselim, pa pričakam ga pa z besnim in kislim obrazom. Kako če razumeti, revaš? Ne more. Ampak jaz v resnici sem se ga veselila. Ja, in gledajte, recimo na strani tega, ki se pritožuje, je od spodaj, namesto te hardcore variante, je nekaj zelo nežnega, nekaj zelo ranljivega. Jaz sem toliko sama, jaz te toliko pogrešam, manjkaš mi. Nekaj v tem smislu. Na moji strani, na strani teh, ki se umikamo, je pa v bistvu to, da bi radi zaščitili ta odnos. In jaz grem zato, da ne bo slabš. Zato, ker če bi jaz stal, pa bi jaz začel se vesti tako, kot se ne bi rad. In jaz zaščitim ta odnos, zato, ker mi je mar do tega odnosa, da ne bo slabš. Jaz te ne zapuščam, jaz te ne zafrkavam, jaz te ne provociram, ampak zaščitim ta odnos. In jaz sem tudi nekje globoko spodaj, sem enako sam, enako sem osamljen, enako te pogrešam. In to, recimo ta zemljevid, če ga osvojite, jaz mislim, da vam lahko reši marsikateri zaplet, ki se vam dogaja tako v vsakdanjem življenju. Tukaj bi jaz rekla še to, ne gre se sam zaplet v partnerskem odnosu, reši vam že lahko samo to, da vi razumete, kaj se z vami dogaja. Meni je to nekaj božanskega.
Zato, ker mi ni treba več reči, ti si kriv, da se jaz tako počutim. Ampak lahko rečem, jaz se tako počutim, ker se počutim osamljeno ali pa ker me je strah, ker se bojim. In to je prav odrešilno, zato ker ko mi se zavedamo, ko se zavedamo, kaj se z nami dogaja, na to lahko vplivamo. Ne moramo pa vplivati na to, kaj se s partnerjem dogaja, nikoli. Ni možno. Noben še ni tega odkril, žal. Tudi daljinci ne delajo, a ste videli, ne more me ugasniti. Zdaj ne vem, če čutite, če čutite razliko, že samo ko govoriva o tem, v tem prostoru, prej, ko sva govorila o tem, kaj se dogaja na površini, kako je bila glasba taka. Tukaj se stvari umirijo, tukaj se upočasnijo, tukaj je bolj mehko. In to tudi recimo na terapijah je neverjetno, kako se ljudje, midva zato v bistvu zelo uporabljava ta pristop v čustva usmerjene terapije, ker tako deeskalira ta napaljena čustva. Ljudje se tako pomirijo, ko pridejo v stik z temi nežnimi, mehkimi čustvi. Tukaj noter so, bom rekel, fascinantne spremembe, ki se dogajajo. Tukaj noter se dogaja empatija, tukaj noter je seveda veliko solz in tako naprej. Ampak tukaj noter je to je tisti prostor, po katerem vsi hrepenimo v partnerskem odnosu. To je tisti prostor, a me boš res slišal, a me boš res razumel, a ti je res mar zame. Nikoli mi še tega nisi povedal in tako naprej. Tako da, ta zemljevid je precej uporaben, če jaz ga uporabljam zdaj tako, da ko recimo slišim rečem, aha, a si mi hotela povedati, koliko me pogrešaš. In deluje. Velika deluje. Ok, ne rečem, da zmeri. Kakšen bi bil dolg čas, če bi zmeraj vse delovalo? Še avto se kdaj pokvari? Glejte, še neko orodje imamo, ki ga lahko uporabljamo za to, da se povežemo nazaj takrat, kadar smo izgubili stik. In to je tista najina prva slika. No, recimo, kaj bi ti rekel, da te z tiste slike spominja na povezovanje? Ja, skozi sem mislil na te, skozi sem mislil, kdaj te bom videl, ker sem te videl, sem te bil ful vesel. Več sem se umival. No, a vidite, in še vedno isto mislila o tej sliki. Jaz bi isto rekla, s tem, da bi dodala samo še eno stvar, ki jo danes nisva še omenila, ampak je zelo pomembna. To je igrivost v partnerskem odnosu. To je humor. To so odbite stvari. To je nekaj, kar nas naredi mlade. Tukaj noter. In lejte, meni se tudi skozi manj da. Pa Albertu se tudi skozi manj da. Pa včasih se nama že tudi zvečer več ne da, da bi se malo okoli stisnila. Ker pač te stvari pridejo, z leti pridejo. In to je samo še en dodaten znak, da se moramo za odnos potruditi. In ne zaradi partnerja, zaradi sebe se moramo za odnos potruditi. Ker so to stvari, ki nas ohranjajo fit. Ne fizično, ampak čustveno v možganih mi to rabimo. In lejte, če si nič ne morete zmisliti sami od sebe, pa malo pogledajte naokrog. Teh stvari obstaja zelo veliko. Če ne pa, ne vem, hodite naju poslušati, lejte, koliko ste se danes smejali. Ja, skratka, vsak ima verjetno svoj spisek teh vedenj, ki smo jih uporabljali takrat v tej romantični fazi, ki so nekje smo jih pozabili. To se splača obuditi. Splača se tudi obuditi zmenke, splača se obuditi tisti, kar sva, ne vem, midva sva hodila na štop veliko kol.
švercala sva se po kempih in tako naprej. Jaz sem se švercala po kempih, ti si bil pa z mano. Horrido. Ja. To zdaj ne počneva več, ampak mava pa še, mava svoje lokacije, kar rečeva, a se spomniš. Pa tudi greva tja. Tako da, a veste, to, že samo spomin, sam spomnite se, kakšne take stvari nas poveže, spet neuroznanstveniki bojo znali to pojasniti, ampak nam odpre stik z temi občutki. In to so tisti občutki, iz katerih je ta odnos nastal. To so tisti občutki, ki nam seveda gradijo to povezanost. Jaz vem, da to ne gre v koncept, ampak sam eno zgodbico povem, da bojo vedeli, kaj hočem povedati s humorjem pa odbitostjo. A veste, ko greva midva na dopust, pa Albert vzame knjigo in to bi izgledalo takole 5 dni. In jaz pridem v skupalnice in rečem, ti Albert, kaj misliš, koliko metrov zobne paste je v eni 250 ml tubi paste? In Albert mene gleda tako. In jaz rečem, koliko metrov paste? In on to, čakaj, jaz bom se spomnil formulo, in jaz, kakšno formulo? Ja, ti bom jaz to zračunal. Kaj boš zračunal? Ja, koliko metrov? Ne boš zračunal. Greva v trgovino po meter in po zobno pasto in jo bova kola stisnila čez cel morje in zmerila. In je bilo super, ker sva to naredila. Sam sva mogla najprej najti plac za najanje, kjer noben ne bo dubu. Albert je mogel upraviti z idejo, da bo vrgel stran 80 centov, ker sva kupila najcenejšo pasto. Ampak to sva naredila in je bilo ful zabavno. Take, o tem govoriva. O tem, da se vam nekaj nenavadnega zgodi. To nisva imela tukaj noter. Meni moja tašča pravi, Albert, te pa zlejo nikoli ni dolg čas. Ja, glejte, še nekaj, kar je recimo pomembno za zavedanje, je ta občutek varnosti. Verjetno ste velikokrat slišali vmes, da smo uporabljala besedo varnost. Varnost je seveda varna navezanost, to so zdaj, bom rekel, najbolj uporabljani termini v psihoterapevtskih vodah, tudi v nevroznanosti, v znanosti, ki se ukvarja z razumevanjem čustev, vedenj in tako naprej. Zakaj gre? Mi rabimo biti tako, kot smo otroci doživeli varnost, takrat, če smo imeli varni temelj. Varni temelj v odnosu pomeni, da sem jaz s partnerjem tisti temelj, na katerega se lahko zanese. Kaj so, verjetno ste danes že veliko tudi o tem poslušali, od iskrenosti, od tega, da sem prisoten tukaj, da sem predan temu odnosu, da mi je mar zate, da skratka tukaj stojim in da ti veš, da te jaz ne bom zapustil. To je varni temelj. Naslednja stvar je varna odskočna deska. To je že malo, bom rekel, malo težje. Tudi v vzgoji imamo s tem težave, tudi v partnerskih odnosih, da jaz upam deliti s tabo svoje ranljive točke, da jaz upam svojo stisko, tudi svoje šibke točke, da upam deliti s tabo, da upam iti k tebi z nečim, kar ne vem, skratka to tveganje, a bom sprejet ali ne. Tukaj imamo seveda tudi svoje, bom rekel, zgodbe navezanosti od zadaj, ampak to so stvari, ki jih govoriva, kaj je pomembno imeti v zavedanju, kar deluje, kar ustvarja to bližino, kar ustvarja to navezanost. In seveda varno pristanišče. Tle imam jaz sam tako en humoren primer, punce, če vpraskate avto, a si upate priti domov pa reči, avto sem ti vpraskala, a je varni temelj, a je varna odskočna deska, a je varno pristanišče in polka vam reče, koliko je pa koštal, a mu poveste po pravica, rečete pa v manj. To, o tem. Jaz se ne spomnim nobenega primera, da bi dal kontra. Prav. Glejte, še mogoče čisto za zaključek. To, da se mi odzivamo,
kako se odzivamo, to, da se empatično odzivamo, a ne, to so stvari, ki spet gradijo to, ki bom rekel, cementirajo to, kar je naša povezanost, kar je naš občutek varne navezanosti. To so tisti temelji, a ne, na katerih nek odnos lahko, bom rekel, tudi se krepi, da se krepi na ta način, da tudi vse te stresne dogodke, ki se nam seveda ves čas dogajajo, preživi. Tudi da konflikte preživi, tudi da vsa ta nestrinjanja preživi. A ne. In ti temelji, a ne, so seveda par nekih stvari sva našla. Ne. Ja. Eno je uglasitev, to pomeni, da se uglasimo, recimo, ko pridemo skupaj po celodnevni odsotnosti ali pa po kakšnih stresnih zadevah, da se s partnerjem uglasimo, da kaj nam pomaga pri uglasitvi, recimo objem, ne? To, če imate obred objema. Ne? Pazite, ne govorim o unem, živjo. To ne velja. Govorim o poljubu, ki se ga zavedate, da ste ga dali ali pa dobili. Govorim o objemu, ki se ga zavedate. To se pravi, se morate za trenutek ustaviti pa reči, tukaj sem. Ne? To je uglasitev. Očesni stik. To so 3 stvari, ki so za uglasitev oziroma sploh zato, da odnos funkcionira, nujne. In tudi to, ne, da povemo, jaz prihajam iz tega filma, kje sva, kakšne imava filme za zdaj naprej. Ne. Rabimo imeti te informacije, ker sicer si delamo vsak svoj film in smo že spet na tem, da bomo zgrešili. Ne. Če jaz rečem, jaz sem zdaj razkurjena in nima veze s tabo, taka sem prišla domov in rabim sam 10 minut, da preklopim, bo veliko boljš, kot če rečem, ne vem, spet nisi, ne, spet te ni, spet si pustil štumfe, ne, recimo. Ja, zdaj recimo nek odziv, a ne, ki tudi ne, bom rekel, ne zakuri še bolj, a ne, te jeze, ki je na tej strani. Če jaz rečem, recimo v tisti situaciji, ne, ura je 5, rekel si, da boš ob 3 doma, kosilo sem skuhala za skret, ne, a takole bomo imeli zdaj vsak dan, ne, niti mar do mene in tako naprej. Zdaj, ali je to žalost, ali je to jeza, ne, če jaz takrat rečem, jaz te vidim, koliko si jezna. Ja, in ima smisel, res nisem te poklical in ni prav, da te nisem poklical. Si predstavljam, mene bi to tudi razkurjalo. A veš, koliko moraš to moški ego? Ja, čisto nulo ga je treba poteptati. Da moški reče, ni prav. Ne? Ja, to ni preprosto, ampak spet deluje. Ne? Zato, ker pol nas odgovor je navadno, pa sej sem ti malo še pustila, pa sej sem nekaj kupala, ne? Pa sej razumem, sej te razumem, sej vem, ja, oni pač niso šli domov, sestanek se je zavlekel, sej vem, da nisi hotel, ne? Muci, pejt sem, ne? A veste, tako se navadno taki, ne? To so odzivi, ki govorijo o tem, da se slišimo, to so odzivi o tem, da damo dovoljenje, da je na eni strani se nekaj dogaja, da je na drugi strani se dogaja nekaj drugega, da je ena zgodba, da je druga zgodba, da so ena čustva, da so druga čustva. Ne? Tega imamo veliko, ne? Da se slišimo recimo, ne? Da iščem za tvoje vedenje, mora imeti nek smisel. A veste, kaj to pomeni, da se slišimo brez svojih interpretacij? To, da meni Albert pove pol stavka in jaz vem, kaj je on hotel do konca povedati in pol on mene prepričuje, da jaz nimam prav. To je to. Skratka, ni naših interpretacij. Počakamo, da pove do konca in da pnemo vse sile, da slišimo in ugotovimo smisel te zgodbe, ki je povedana do konca. Ja, zdaj vse to sva še zapisala, ne, kot nek, bom rekel, skupek teh spoznanj v zavedanju. Vsem tem sva že govorila, skratka o tem, da imajo vzorci vpliv, o tem, da
so neke sistemske zakonitosti, da moramo definirati naš odnos o tem, da recimo, da midva imava obred kot nekaj, kar naju zelo povezuje. Mogoče o tem zelo na hitro nekaj poveva. Mislim, imava veliko obredov, a ne? Recimo, ampak dan se nama začne z obredom, ki je meni blazno všeč, zato ker Albert ostane prvi in skuha kavico in potem mene pokliče. In potem skupaj spijeva to kavo. Včasih sva čist boga, pa sva tih, včasih že načrtujeva, kaj bova danes. Ni sploh važen, kaj skupaj sva. Ne? Ni pomembno, ampak to se zgodi vsak dan, če sva doma, a ne? Če sva pač oba prisotna. In zvečer zaključva enako, sicer napijeva kave, pa tudi ni pomembno, kaj pijeva, ne bom tle vas nagovarjala k prepovedanim substancam, ampak imava tudi večerni obred, s katerim zaključva dan in greva pač potem spat. Vmes se pa zgodi še zelo veliko obredov in tudi ponoči se kdaj zgodi vmes še zelo veliko obredov. To je večer, ki obeta. Jaz bi mogoče ob koncu povedala eno stvar, ki je zelo pomembna, pa ni pomembna samo zame, ampak pač se jo učim tudi pri najinem delu in to je, da je zavedanje tega, kaj se dogaja z nami, najpomembnejše za to, kakšne imamo mi odnose okrog sebe. In zavedamo se tega lahko preko telesnih občutkov, to se pravi, kako se mi fizično počutimo, a nas kje tiši, a nas kje boli. In te telesni občutki nam vedno pomagajo priti do naših čustev. Tako kot je Albert že prej na začetku rekel, ni dovolj, da razumemo, kaj se nam tukaj noter dogaja. Razumeti moramo, kaj se nam tukaj noter dogaja. In ko to razumemo, je naše življenje toliko lažje, da si ne morete predstavljati. In to nujno odneste s sabo z tega predavanja, ker je res pomembno. Zdaj pa mogoče tako, a se da tega naučiti, a je to nekaj, kar, ne vem, po sreči nekako najdeš. Ne, da se naučiti. Jaz sem bil, bom rekel, odpisan primer, kar se tiče čustvene komunikacije, tisti, ki jih označujejo za čustvene invalide in tako naprej. Jaz mislim, da sem se precej nekih stvari naučil. Res je, da sem precej tvegal, da sem se sploh lotil tega učenja in jaz resnično verjamem, da danes imamo orodja in danes imamo znanja, veščine, ko nam ni treba več trpeti. Jaz mislim, da je ta čas, da je treba potrpeti in da pač, če imaš smolo, pol pač ali se ločiš ali pa trpiš do konca, da tega nam ni treba. Tako da midva v bistvu imava precej teh izkušenj, učenja, veščin, precej izkušenj, kako se da do teh sprememb priti. Seveda niso tako, da bi jih napisal kot recept in bi jih ljudje pol brali. Jaz upam, da ste danes malo začutili, kje se dogajajo te spremembe, kje se v bistvu odnos gre skupaj ali pa kje gre narazen. Tako da nekaj teh delavnic, nekaj teh treningov bova imela še letos. Ja, to je vse tam na najnem. Ja, zdaj v bistvu ista zgodba, iskanje stika je tudi v vzgoji, tega danes nisva omenila, ampak v tej... Midva sva v bistvu po nesreč postala eksperta za vzgojo. Čist po nesreč, res presežem. To je izgledalo tako, da sva rekla, ok, za sabo imamo eno grozljivo izkušnjo v partnerstvu, dajva midva napisati knjigo. In sva se usedla in sva začela pisati knjigo. In ne vem, a se je kdo v življenju že kdaj vprašal, ali pa tukaj not, kako sva midva sploh skupaj, a sva oba en svinčnik držala, ali kako dva napišeta eno knjigo. In midva nisva vedela, kako napišeš eno knjigo in sva se toliko skregala. In pa sva ugotovila pri najinem večernem obredu, da to, da midva piševa knjigo v partnerstvu, je pa čist prezgodaj in pretežko in da mora še malo počakati.
No in pa sva začela pisati knjigo o najstnikih, ker sva imela pač doma 4 najstnike in to nama je šlo, a veste, o drugih govoriti je lažje, a ne? Se upravičujem, otroci. No in pač, evo, sva napisala uspešnico, do danes je bilo prodanih skoraj 3000 izvodov, ampak ni uspešnica kar tako, ta knjiga si zasluži, da je pač, zasluži si, da jo imate, tako bom rekla. Ja, a boš kaj povedala za konec? A to ti name računaš, da bom povedala modro misel? Lejte, najini kontakti so tudi tamle vzuni na mizici, imate kazalke, imate veliko teh reklamnih stvari, vzemite jih. Kar bi jaz povedala za konec, prej sem pomislila, ko sem Alberta poslušala, vem, da niste vsi poročeni tukaj v dvorani. Vem tudi, da niste vsi srečno poročeni tukaj v dvorani, čeprav vam želim, da bi bili. In če ste slučajno ločeni, to ne pomeni, da ste slab človek. In to ne pomeni, da niste vsega dali od sebe. Jaz sem prepričana, da ste dali vse od sebe. In za tak odnos, ki sva ga midva opisala danes, morata biti 2 osebi. Ni dovolj 1. Tako da ne želim, da odidete s kakšnimi slabimi občutki iz tega predavanja, zaradi tega, ker tudi če ste sami, imate še vedno odnose okrog sebe z drugimi ljudmi in to predavanje lahko prevedete na katerkoli odnos, ki vam je za njega mar in ki vam je dragocen. Tako da bi se vam še enkrat zahvalila. Uresničili ste moje sanje, te moje sanje so bile, da stojim v Cankarjevem domu na Galusovem odru in se vam še enkrat res iskreno zahvaljujem. Hvala. A lahko še jaz nekaj? Lahko. Jaz vas bom malo izkoristil zdajle. Leja se je ves čas pritoževala nad tem, da jaz v javnosti ne pokažem, koliko ona meni pomeni. In jaz bi ti, Leja, rad rekel zdajle tukaj, da si ti moja tista res varna točka, edina, ki jo imam v tem življenju. In sem ti ful hvaležen za to.